Živijo, sem Jure Janc, trenutno eden najbolj uspešnih na dropshippingu v Sloveniji. Revit ti brezplačno pokazal, kako lahko s to metodo hitro zaslužiš tudi ti. Tako da kupaš izdelke ceneje in jih prodaš dražje, popolnoma brez zaloge. Klikni spodaj in se prijavi na brezplačni spletni webinar. Če na spletu še nikoli niste dobro zaslužili, potem je za vas zanimiv dropshipping, ki izkorišča rast spletne prodaje po vsem svetu. Klikajte spodaj in se prijavite na brezplačni webinar z enim najbolj uspešnih Slovencev na metodi dropshipping ta trenutek.